zadnjih nekaj let lahko opažamo, da ljudje v svojem prostem času res uporabljajo veliko različnih digitalnih tehnologij, medijev in tako naprej, tudi kadar grejo ven v naravo v svojem prostem času. In v projektu DigiFrame oziroma digitalna estetizacija ranljivih okolij raziskujemo, kako ljudje uporabljajo te tehnologije, zakaj, kaj hočejo s tem doseči in kakšne pomene s pomočjo medijev in različnih pripomočkov na ta način pripisujejo naravi. V Sloveniji, ki je ena od partneric, vodilna partnerica v projektu, se osredotočamo predvsem na hribe, na gore, ki so predvsem aktualni v Sloveniji v zadnjih nekaj letih. V okviru projekta DigiFrame upravljamo sprehode oziroma pohode z različnimi akterji z področja digitalne estetizacije. Tokrat na pohodu spremljamo Petra Weixlerja. Evo, tole je, se približujemo zdajle temule razgledišču. Na kanalu v naravo v bistvu predstavljam poti po Sloveniji. Predvsem visokogorje, pa tudi takele družinske izlete, kot smo ga danes upravili. V bistvu ideja moja je, da ljudem čim bolj avtentično probam podati celo pot in želim tudi pokazati, da to, da greš iz Ljubljane na eno pokluko ali pa Pohor ali pa karkoli drugega in da prideš do takle narave iz meglene Ljubljane, ni treba planiranje cel teden, ampak se usedeš v avto in se eni ulici tlele. Tokrat smo na planini Zajamniki, ki je ena najbolj fotogeničnih, pa tudi največkrat slikanih planin v Sloveniji nasploh. Za take stvari pa uporabljam jaz več ali manj stvari, ki so mi pri rok, pač telefon in pa eno tako enostavno kamerco, ki ima dost kvalitetne posnetke, ima tudi stabilizacijo in predvsem je meni pomembno, da je stvar zelo praktična in da me pri mojih izletih ne moti preveč.